Evo, živijo, tukaj smo v Zlati jami, rodovni vrtičkari. Delamo samo oskrbo, kukor nam uspe. Še ne 2 let bomo rabili, pa bomo samo oskrbni. Če ne bo vojska prej vse uničila, tako kot je v nedelo v 1 uri naredila naliv. Skratka, javljam se, danes je petek, 1. junij, čez 2 dni so volitve. Jaz bom volil z Edinjeno Slovenijo, zato ker imajo najboljši program za tole godlo, ko so jo zrihtali banditi od Cerarja, Židana pa Rjavca. Samo oskrba je strateško pomembna zadeva za suverenost države in stranka enakopravnih dežel podpira z Edinjeno Slovenijo tudi s programom o samo oskrbi in s tem, da se vsakemu paru ali družini slovenskemu podeli 1 hektar zemlje. To je to, kukor je tlele. Predstavljati si tale rob gozda, tamle gor, ko se drevesa do poti, ta kozovc in rastlinjak še zraven, tamle do vogala in tale kompostni kup in tukaj je še rob gozda. 1 hektar zemlje omogoča družini dostojno življenje, samo oskrbno. Na njoj je vodni izvir in v bistvu greste lahko tako v penzion, ne. In to delati. Zdaj, politika me kaj dosti ne zanima, ampak toliko me pa zanima, da genocid bomo postavili, če bomo šli na volitve. Vsi ste imeli možnost pogledati, kakšne so stranke. Dejstvo je, da te, ki se po parlamentu valajo, delajo škodo državljanom. Ljudje pa nimamo časa se s politiko ukvarjati, kot jaz nisem imel ta mesec časa. Zato sem se že prej pozanimal. In preveril in z Edinjeno Slovenijo je tista, ki bomo šli ven iz Evropske unije, ven iz NATO, da ne bojo več vreme delali. Včeraj je bilo vsake 2 sekunde strela in to je 1 uro skupaj. To pomeni, da imajo vojaško tehnologijo pripravljeno, delajo z vreme, Tesla tehnologijo. Evropsko unijo vod pijani bankir pod vplivom Amerikancev, Američanov. Sprejemamo neke migrantske kvote. V Sloveniji je pa skozi več revežev in skozi bolj zastrupljena tla in zrak, voda in vse. In lažnivcev imamo počas dosti in zdaj Edinjena Slovenija je tista, ki bo naredila red, ker sem tudi jaz zraven. Tako da se vidimo na volitvah. Pejte volit, drugače pa ne, neče emrat pol. Zdaj se odločite, pol pa 4 leta nimate kaj prdati, ne. Ajde, živjo. Pa Bog blagoslovi z Edinjeno Slovenijo.